Lepo pozdravljeni še z moje strani. Kot je bilo že omenjeno, letos organiziramo že tradicionalno 25. mednarodno konferenco o e-poslovanju. Delovni naslov je e-dependability, reliable and trustworthy e-structures, e-processes, e-operations and e-services for the future. Poenostavljeno lahko povemo, da se v 25. letnici razvoja konference sprašujemo, ali danes že imamo dovolj zanesljive rešitve, storitve in pa sisteme, ki nam omogočajo zaupanja vredno izvajanje e-procesov in e-storitev v organizacijah, v družbi, za nas posameznike nasploh. Število udeležencev, ki jih pričakujemo, je okrog 150 iz 28 držav, praktično iz celega sveta, od Avstralije, Hongkonga do Evrope, južno-centralne Evrope. Skratka, udeleženci prihajajo iz različnih koncev sveta. Imamo 40 znanstvenih referatov, ki so bili sprejeti na podlagi dvojnega recenzijskega postopka. Približno 50% jih je torej bilo sprejetih, 50 zavrnjenih, kar priča ne nazadnje tudi o visoki kakovosti izvedbe same konference. Poleg tega smo za posebno priložnost 25. konference pripravili tudi posebni zbornik, kjer so posebni vabljeni kolegi, ki vrsto let prihajajo že na naš dogodek, pripravili prispevke na različne tematike s poudarkom razvoja skozi 25 let in kaj se v zvezi s tem dogajalo na naši konferenci. Otvoritev, kot vsako leto, pripravljamo v obliki plenarnega zasedanja. Otvoritev bo bolj formalnega značaja, kakor je že povedal gospod dekan, se nam bo pridružil dr. Gregor Virant, predsednik državnega zbora, in pa dr. Borut Rončevič, ki je direktor direktorata za visoko šolstvo. Na to bomo imeli predstavnika Evropske komisije, ki tudi podpira našo konferenco že vrsto let, in pa imeli bomo tudi predstavnika sodelavca, ki je že vrsto let z nami, profesor Rogerja Clarka iz Avstralije, ki bo podal pregled nad razvojem konference v vseh 25 letih, česar se zelo veselimo, tako da bomo lahko tudi ostalim udeležencem, ki niso vsako leto z nami, pokazali, kako je potekal ta razvoj. Na to bo sledilo drugo plenarno zasedanje, ki bo poudarilo nekatere aktualne tematike, o odprtih podatkih, recimo o internetu stvari in pa o pametnih mestih, torej vse tisto, kar se sedaj poudarja v smislu razvoja in uporabe sodobnih informacijskih rešitev in pa storitev. Imeli bomo poleg tega še poslovni del konference, kjer bo 7 panelov, 9 delavnic, 2 srečanje oziroma sestanka. To pomeni, da bodo v teh dogodkih sodelovali tudi strokovnjaki iz prakse, iz podjetij, predstavniki državne uprave, ki bodo skupaj z raziskovalci iz vsega sveta razpravljali o aktualnih tematikah. Letošnje poudarjene teme so, kakor smo že omenili, pametna mesta, živi laboratoriji, socialna omrežja za uporabo v poslovanju, e-zdravstvo, računalništvo v oblaku in seveda nekaj tradicionalnih tem, ki je vezanih na e-poslovanje nasploh. Morda velja omeniti na tem mestu še študentski del, ki je namenjen pravzaprav mlajšim kolegom, ki vstopajo v to družbo elektronskega poslovanja oziroma družbo, ki nekje se ukvarja z raziskovanjem vpliva sodobnih informacijskih rešitev in storitev na celotno informacijsko družbo. Imeli bomo študentski bazar, kjer bo 6 skupin študentov predstavilo inovativne e-prototipne rešitve. Imeli bomo doktorski konzorcij, kjer bo 9 bodočih doktorandov predstavilo svoje teme mednarodnemu odboru, ki bo skušal svetovati in usmerjati nadaljne raziskave in razvoj. In skratka, pričakujemo, da bo tudi ta letošnja konferenca obrodila vrsto novih spoznanj, novih povezav med ljudmi in pa tudi priložnosti za nadaljne raziskovanje
česar se vsi zelo veselimo. To bi bila kratka informacija. V konferenci imamo za vas tudi program, ki smo ga že razdelili, če pa bodo še vprašanja, smo pa tudi na voljo.